na današnjem dogodku. Albert bo malo zaokrožil o današnjem dogodku, nekaj malega povedal o gibanju. Potem bomo imeli še en spominski oziroma nek memoarni del in pa glasbeno točko. Potem pa se vrnem jaz z še krajšo napovedjo današnjega dogodka in pa predstavitvijo Alenke in potem seveda Alenka z knjigo. Tako kar. Prav presrečen pozdravljeni, dobri ljudje. Odlično, da smo se lahko spet zbrali po tem korona času, ker mi smo zdaj tudi se odpovedali dogodkom, ko ni bilo možno, da bi se v živo dobili. In to je danes po dolgem času spet prvi dogodek Gibanje svetovni etos, da vam nekaj ponudimo, pa da se lahko v živo srečamo. In tako da sem Rok hvaležen tudi tebi v imenu ekipe mestne knjižnice Otona Ljubančiča, ko nas tako ljubeče gostite in da smo se spet zdaj dobili, ker mi imamo tukaj dvorano za ston in lahko povabimo pač v dogovoru osebnosti, predavatelje, tako da imamo lahko odprte dogodke brez vstopnine. Ne? No, Gibanju tudi delujemo prostovoljci, tako da tako se potem pač razvije stvari. Prav presrečen pozdrav, draga Alenka Rebula, tebi. Dolgo sva se pogovarjala, kdaj bo možno, da se dobimo in danes je ta dan, da si si vzela čas, da si prišla med nas. Moja zahvala velja v bistvu Josipi, Prevek pa tebi, ko hodita tako pogumno v svojem življenju in spoznanje svojih korakov delita z nami vsemi v knjigah, v delavnicah. Ne. Meni so te knjige, delavnice, kot sem danes me prišla prispodoba, vidvi hodita po hudih gorskih turah in o majcah, pa piknikih vmes, pa slike naredita in tiste slike nam pokažeta v knjigah, v kakem predavanju. A ne. In kdo roče, pa lahko potem z vama gre, če je dost pogumen na potovanje. Jaz tega poguma še nisem imel, malo listam, pa gledam slike. A ne. Knjigo za 25 evrov si danes lahko navavte, tam zadaj pri meni, in Alenka bo potem knjige tudi podpisala. Če pa kdo rabi račun, imamo nekaj računov tudi sabo, drugače pa po pošti pošljemo. Ostale knjige, ki so zadaj od Gibanja svetovni etos, so pa brezplačne, pa lahko si vzamete sabo domov. Ne, to so pri zadnji eksemplari. Tako da, pred enim letom, 5. aprila 2021, je umrl profesor Hans Küng, naš prijatelj in ustanovitelj Gibanja svetovni etos, ki je bil tudi v Sloveniji. 2012 je prišel, ko smo Gibanje ustanovili in smo izdali njegovo prvi prevod, priročnik svetovni etos. Tako da se zahvalim in razorko tebi, da si bil pripravljen to vlogo prevzeti in te prosim, da pride sem in poveš, kaj osebnega, kaj se tebi dogaja v zvezi z etosom, z družbo in ta povezava s Küngoma. Ne? Je pač veliko takih ljudi, ki pač srčne vrednote širijo, kot sta Alenka, Ira pa drugi. Mi smo pač povezani, da delamo. Pozdravimo mogoče tudi Manco, ko je ena izmed prve generacije, ki so v Sloveniji širili svetovni etos, da Manca, hvala tebi, ko zastopaš to, da si danes prišla, da imaš tako zdravo, pogumno srce, da kljubuješ vsem izzivom. Torej, Ira, prosim. Lep pozdrav vsem. Torej, tako je, ne? Albert se je že pred časom obrnil name, da bi ob tej priložnosti tega srečanja uvodoma namenil nekaj besed ob spominu na Hansa Künga. Kar nekajkrat sem ga klical v upanju, da me bo odvezal te zadolžitve. On pa je kljub mojim argumentom, ki so bili zelo utemeljeni, kar vztrajal. Doktor Künga jaz osebno nisem poznal. In tudi ga nikoli nisem študiral. Tudi prebral nisem nobene od njegovih knjig. In sem torej popolnoma neprimeren za tega takega.
Vse, kar vem o njem, je nekaj malega, kar so mi o njem povedali drugi, predvsem Albert, in pa nekaj bežnih biografskih podatkov, na katere se bom poskušal opreti. Moj nagovor naj bo ob vsej nujni površnosti, nezadostnosti, nepoznavanju tudi, torej predvsem priložnost, da tisti, ki ste ga osebno poznali in ki poznate njegovo delo, prebudite v sebi in za nas spomin nanj, za vse ostale pa, da postanemo pozorni na stremljenja misleca, ki je živel in deloval v naši bližini, in da se pustimo navdahniti od človeka, katerega življenja in delo je eden od razlogov, zakaj smo danes tukaj skupaj. Za Slovence je simpatično, da je dr. King kraj svojega dolgoletnega in plodnega sodelovanja našel v Tübingenu, ki nam je znan kot kraj, v katerem so našli svoje zatočišče od tukaj pregnani svobodni duhovi in ki so od tam iz tujine sadovi svojega mrljivega dela nadaljavo plemenitili in spodbujali naše duše, da so bile prepojene z domačo govorico svetih spisov, dobre novice, sposobne še drugače oblikovati narodni etos, torej duhovni izraz slovenske kulture. Podobno je to Hans King skladno z razvojem časa v tem istem Tübingenu počel z mislijo na vse narode, na vse religije in na ves svet. Ko sem poslušal o njem, je pritegnila usoda človeka, ki se je boril proti dogmam znotraj institucije, ki je pripadal in za katere je spoznal, da so preživete in omejujoče na poti spoznanja. To je nekaj podobnega, kot sem tudi sam opažal kot arhitekt, ki so me od nekaj privlačile božje hiše, božje hrami, cerkve. In tudi tam sem opažal, kako ta govorica starih mojstrov peša in da pravzaprav ne govori več s tisto jasnostjo, ki bi jo bilo mogoče razbrati ponovno v teh delih. Drugo, kar je name naredilo vtis, je bilo to, da se od katoliške cerkve, ki je pripadal, potem, ko ga je poskušala izobčiti, ni nikoli popolnoma odvrnil. In si je do konca želel, da bi ga lahko sprejela v celoti in mu dala priznanje takšnemu, kot je bil. Po milosti svobode, predani mislec, iskalec smisla in resnice dobrega in lepega in si je želel, da bi bilo to lahko v polnosti tistega, kar nam je dano, da bi bili to lahko v polnosti tistega, kar nam je dano, tudi vsi ostali. Verjamem, da tudi zaradi tega, da bi imel okoli sebe še več ljudi, s katerimi bi se lahko odprto in iskreno pogovarjal. Zato lahko razumemo, da mu je bila ob koncu življenja prejeta papeževa razglednica, lahko le v delno tolažbo. Pravilo nezmotljivosti, ki je pravzaprav njega stala iz občanja, bi morda lahko veljala, če bi bil kozmos zgolj nekaj mehanskega, nekaj materialnega in mrtvega. Toda kozmos je živ in pravičeno se nam lahko zdi, da je človek svojo zmotljivostjo, svojo nepopolnostjo in hrepeneni v sami srčiki tega razvoja. Da ima spoznanje, ki ga je sposoben človek, ravno zaradi načina, na katerega ga lahko doseže, pomen za celotno stvarstvo in stvarnika. Bila bi velika napaka, če bi zaradi molčanja zvest, ki ima gotovo svoj razlog, izgubili zaupanje in potrebo v nadaljni duhovni razvoj človeka in bi svojo odgovornost do svojih odločitev, pa čeprav napačnih, prepustili strojem. Že Goethe nas je tolažil z mislijo, da za človeka ni najhuje, če se dodobra napije svoje zmote. Princip zmotljivosti, ki ga je tudi v primeru Božjega namestnika kot nekaj odrešujočega zagovarjal dr. King, nas dela ustvarjalne, svobodne in odprte za skrivnost preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. Hkrati pa nam ne odreka možnosti, da imamo prav, da smo po naporu naše vztrajnosti in zvestobe ter v meri, ki nam je dana v dotiku, spoznanja resničnosti. Resničnosti celote. Celote, ki je, kot nas uči, po prijatelju prepoznana modrost našega slovenskega jezika, sposobna celjenja.
Pot do te celote je dr. Hans King našel v dialogu, potovanjih, srečevanjih in študiju, kar mu je vse omogočalo poglabljanje v korenine mnogih svetovnih religij in kultur. Ko se posvečamo svojim mislim, svojim občutkom in svojim hotenjem, smo, tako trdno verjamem, že globoko v duhovnem svetu. To pomeni, da nam je duhovni svet in z njimi tudi vsi tisti, ki se jih spominjamo, kot se danes s hvaležnostjo do sadov njegove zemeljske prisotnosti spominjamo dr. Hansa Kinga, mnogo bliže, kot si to običajno mislimo in kot si to privoščimo občutiti. S to zavestjo in pogledom tudi lažje potrjujemo slutnjo, po kateri je naša pripravljenost in naraščajoča sposobnost, da ljubimo naše sovražnike, nič manj kakor samega sebe, ter da ljubimo to, kar nas je porodilo, iz česar smo porojeni, da ljubimo skrivnostni dar življenja z vsem svojim srcem in z vso svojo dušo, že oblika spoznavanja in spoznanja. Na ta način in zato nam je dal svojim življenjem zgled tudi dr. King, tudi dr. King, že postajamo nedeljivi ustvarjalni del celote. Manifest globalni etiki je začetek poti, najmanjši skupni imenovalec, tista za vse spremljiva dopustnost, ki naj nikogar ne spravlja v skušnjavo prilaščanja in nadvladovanja drugega, druge kulture, drugega živega bitja. Pa vendar tudi ta najmanjši skupni imenovalec ni mogoče obvarovati pred posmehom in zlorabom. Zlasti v času, v katerem se zdi, kot da je celotno človeštvo se znašlo v dobi adolescence. V času, ko se zdi, da je bilo že vse povedano in da nič noče več biti slišano. V srcu sadista in obupanca lahko potemni tudi najbolj zlato pravilo. Tudi najbolj plemenita resnica je lahko, če ne po drugem, pa po načinu, kako je posredovana vir pohujšanja. Oblika moralizma. Dr. King je zato veliko svojega premišljevanja namenil načinom, kako in v kakšni obliki se lahko ideja svetovnega etosa razvija. To, kar je ključno v takšnih časih preizkušanju preobrazbe, je spoštovanje svobode in ohranjanje globokega zaupanja, da bodo tudi s pomočjo zgledov naših prednikov davno posejana semena obrodila znotraj vsakega posameznika in človeške družine. Zato bi nam rad vsem ob koncu tega res kratkega nagovora zaželel, da nas dobra volja nikoli ne bi zapustila in da bi bil vsak, tudi v najtežjih trenutkih zapuščenosti, po milosti lahko deležen. Za ta lep spomin na našega prijatelja, veliko srce, velikega človeka. Ko si človek ne napiše, vse pač pozabi. Med nami je tudi Peter Kovačič Pršin, eden je z dr. Škofom, dr. Grmičevom, prvi v Sloveniji širil ideje pa vsebine svetovnega etosa. On je njegovo delo, projekt Svetovni etos, prvi izdal 2008, prevedel. In to knjigo smo Kingu nesli šele, ko smo šli na delegacija 2010 v Tübingen, na obisk, in nas je tam sprejel en kombi ljudi, 10 ljudi v svoji knjižnici, neverjetno, kakor je to presrečno srečanje, dr. Zvone Štrubl je to vodil tedaj. In potem je prišel v Maribor, ker je prvi podpišal na slovenski manifest in izdal to knjigo. In Peter je izdal še v znamenju druge knjige. Ena knjiga je ta, Kaj verujem, je zadaj lahko zaston dobite tudi. Potem pa še Jezus, od knjige Krista in biti krščan, in Hrvatje imajo to. Slovenci smo izdali samo tako 300 strani o zgodovinskem Jezusu. Tako, Peter, oprosti, jaz sem pač malo čakal, če bo tudi Janko Bohake na poti, da pride sem. To je pač dost vas teh junakov iz prve vrste, iz prvih zgodovinskih trenutkov, ki ste duha sveta čutili in ga privabili k nam v Slovenijo. In od tega še zajedno mi smo zdaj pač
tisti, ki pač malo naprej delamo in se tega veselimo, da to lahko širimo. Toliko še, da ne bo med nama kak nesporazum, ko se nisem z tega zapisal tako lepo kot ti. Ivan, pozdravljen. Zdaj pa Filip Smrečnik nam bo nekaj zaigral, da se malo umirimo, poglobimo, da bomo potem Alenko res slišali. Najlepša hvala, res, res prijetna in lepa zimna, ne? No? Me bi želi vidjeti. Ja. Zdaj pa še tisti zadnji delček, preden potem besedo predam Alenki. Takole, povabili smo se na večer, kjer bomo spregovorili o lepoti, o moči in ustvarjalnosti naše dežele in njenih ljudi. Izvedeli bomo več o vseživljenjskem delu Josipe Prebek in Alenke Rebula. In to iz njune knjige Obljubljena dežela. O knjigi in njeni sebini bo govorila Alenka Rebula. Alenka je zapisala, stran pišem jaz, a vsebina je sad mojega učenja pri Josipi. Torej je v bistvu to stran njenih vsebin in odkriti in mojega veselja, da to lahko opisujem in delim na več kot 1000 stranih. Koliko vsega tega gradiva se je nabralo v teh 10 letih? Ja, toliko, odkar sodelujeta. Alenka govori o dvojini. Sicer je diplomirala iz filozofije, dolgo let je poučevala psihologijo in pedagogiko. Ukvarja se z eseistiko, literaturo, predavanji in delavnicami. Zapiše tudi, da piše blog oziroma da piše in ureja svojo spletno stran. Najbolj pa jo zanima otroštvo, psihologija telesa in odnosov ter kultura miru. Najprej je ustvarjala sama in najboljši sad tega iskanja sta knjigi, globine, ki so nas rodile in blagor ženskam.
Potem pa pravi, da je začela razmišljati tudi o dvojini in iz te dvojine so se rodile vera vase, pristno praznični, z lahkim korakom in v veri vase. No sedaj ta zadnja, oziroma o tem, o kateri bomo danes govorili, torej obljubljeni deželi, pa bo kaj več povedala sama. Prosim. Obljubljeno deželo sanjala mogoče celo življenje in težko bom v eni uri, kolikor časa imam, prikazala malo tukaj svojo pot do tega, da je zaživela v meni. Bom povedala tisto, kar se mi zdi bistveno, zato ker vsaj 5 minut na začetku bi rada pokazala, kakšen je bil moj začetek, zato ker začela sem v mladih letih tako, da sem si predstavljala, da je to bojevniška drža. In zato sem pozivala k uporu, sem kazala na krivce, sem iskala knjige, v katerih je bilo to podprto in odgovore v teh knjigah. In malo mislim, da sem tudi sanjala, da se bom proslavila v mučeništvu, zato da ko sem brala, recimo, kmečki upori so name naredili res velik vtis, ne, kako greš, kako daš življenje in mučeniško poveš, kako je drugi grozen in tako naprej. In na koncu se je kmalo pokazalo, da ta junak, ki ne bi jaz bila, ali pa ta prerok je zelo sam. Predvsem pa se je pokazalo, da ustvarja konfliktno življenje in da se nihče ob njem ne počuti dobro, niti najbližji, predvsem pa ne jaz. In tako, v tem spoznanju sem zastala kar nekaj let, dokler se nisem znašla ob neki osebi, ki, ko sem se znašla v njeni bližini, sem ugotovila, da zna ustvariti tako vzdušje, da ljudje potegnejo iz sebe najboljše. In tako, kar nekaj trenutkov in nekaj ur mi je takrat uspelo, da sem se počutila v obilju nekega miru, neke sprejetosti, neke bližine, ki je bila zelo drugačna od tega, kar sem jaz poznala. In takrat sem razumela, da v bistvu ta oseba, ki je bila seveda Josipa, da ima en dar. In da je to en dar povezovanja, ki ga jaz nimam. In kar je bilo še bolj pretresljivo, je, da sem jaz takrat odkrila svojo oboroženost, svojo neizmerno zamero do življenja, do ljudi, do svoje skupnosti, do vseh, ki niso bili taki, da bi mi pomagali ustvarjati to obljubljeno deželo in ta rešen svet. In takrat se je začelo dogajati to, ne, da sem jaz začela, tako bi rekla, v 3 korakih, to je ta svoj velik preobrat. In sicer, da, namesto neke vzvišene drže, kako narediti red na svetu, kako prevrniti mize, kako pokazati na krivce, in namesto, da gledam, kako drugi niso taki, kot bi morali biti, zlasti svet, ne, da sem si priznala, da jaz ne znam uresničevati tega vzdušja v sebi in ga drugim predlagati in da se tega želim učiti in da to kdo zna, jaz pa ne. In to je zelo težko priznati, zato ker je lažje reči, da to ni mogoče in da človek je pač tak, kot da prepoznaš, da kdo drugi to ima. In to je v bistvu se je začela kot neke vrste evolucija iz mene v bitje, ki je sposobno srečevanja. In to ni bilo neboleče in ni bilo lahko. In če mi pride prispodoba, ne, jaz sem se včasih počutila, kot da živim v nekem močvirju, kot ena pražival iz neke prazgodovinske ujetosti in moje oči včasih pokukajo ven na tisto obalo, kjer ljudje živijo
in nekaj ustvarjajo in jaz sem do oči potopljena v eno temo, v eno očitanje, v eno temeljno nezadovoljstvo nad človekom, kot je in na življenje, kot je in nad samo, kot sem. In takrat sem tudi razumela, da če ne razumem, kako delujem in kaj delam, in da pravzaprav moja izobrazba tukaj je bolj orožje kot orodje, to se je pokazalo, veliko bolj orožje kot orodje, da bom eno od tistih izobražencev, ki so brez moči, ko delujejo, in da bom ali škodljiva ali nekoristna in torej odveč. In želela sem si nekaj dati in nekaj rojevati in nekaj postati nekaj, kar bo dobro, kar bo blagodejno. No in potem sem šla na to pot in jo tudi popisovala, kot je zdaj v teh knjigah, ki jih piševa skupaj vidno. In samo to bi rekla, preden grem prav v vsebino, koliko truda je treba, ko se kaj zalomi v odnosih, ker to je bilo moje temeljno spoznanje, da ne znam živeti odnosov, koliko truda je treba vložiti v to, da odnose res zaživimo, da postanemo ljudje, ki so sposobni srečanja. Je potrebna prav evolucija. Evolucija pomeni, kot vemo iz živalskega sveta, da ti morajo odgnati nova čutila, ki jih nimaš. Nova oblika premikanja, popolnoma novi impulzi, en drugi način, da si, eno drugo bitje se mora rojevati. No in tukaj se mi je počasi odkrilo, da pravzaprav v teh trenutkih, ki sem jih doživljala in jih je bilo vedno več, da lahko res upam in verjamem, da obstaja neka skupnost, nek način skupnega življenja, kjer bomo srečni, da obstajamo, kot prva stvar. Najprej preprosto to, da smo srečni, da obstajamo, da se mogočno zavedamo svojega imetja in da smo skupnost, ki podpira svoja bitja in ki vsakemu reče, si naš, si dragocen, te želimo v svoji sredi. In če nekam zaideš in se z nekam spreš, da te hočemo nazaj in da te iščemo, da te pripeljemo nazaj, če le tudi ti želiš. In torej bi lahko rekla, da naslov te knjige bi lahko bil tudi ne, kako iz opažanja nekega pomankanja lahko ustvarimo en navdih, en načrt preobrazbe, ki bo zdržal celo življenje. Zato, ker pomembno je, da so naši načrti trajnostni. Se pravi, si ne želim projektov, ki se izčrpajo v enem mesecu in enem tednu, tako kot se mi je dogajalo prej, želim si nekaj, kar me spremlja do konca. In torej je potrebna zvestoba, in to, da stopimo, ne, iz, kot jaz, tudi drugi, iz ene ujetosti v stare navade, v stara prepričanja, v neko kulturo, kjer ne bo več razdora in strahu in plenilstva in po drugi strani obubožanja, ker to nas pelje. In zato v tej knjigi so vsa ta poglavja, ki zajamejo celo življenje, zato ker mislim, da vse je treba zajeti v sebi, da se preobrazi. Ne more se en del človeka preobraziti, recimo samo njegova glava ali njegove teorije. Vse je treba iti. Se pravi, da je potreben mir, da postanemo sposobni poravnave v odnosih čutečega telesa, ki bo ustvarjalo toplino, dela, kjer bomo znali druge ovrednotiti in sebe, in seveda tudi povezati moškega in žensko v svojem življenju, v sebi. In skratka povezati tudi, kar je tudi važno, osebno in skupno življenje, se pravi, da nisem jaz na eni strani zaprta v svojo individualnost ali pa se izgubim v delu za druge, ampak da eno podpira drugo, kar je možno oboje. No in tukaj gre za to, ne, da v bistvu iz enega egocentričnega junaštva, ki ga izobraženci zelo pogosto doživljamo in nas vleče vanj po moje, in ki rado postane potem tudi, da postaneš vojskovodja somišljenikov, stopi med ljudi, postanem ena od njih, del skupnosti, ne, najdem eno svoje mesto in dam, kar morem. In tukaj je zanimivo, ker ko sva z Josi pogledali malo, zakaj ta naslov obljubljena dežela, ne? Je ona rekla, pravzaprav, kdo nam je obljubil to? Sebi smo to obljubili. Torej, jaz sebi obljubim obljubljeno deželo. Ker če jo enkrat začne,
čutim za en hip, pomeni, da v meni živi, pomeni, da se lahko vanjo vračam in pomeni, da se lahko iz tega rojeva nekaj, kar gradim, torej obstaja. Obstaja v mojih prijateljstvih, obstaja v mojih najožjih odnosih in obstaja v vsakem človeku, s katerim uspe najti tudi najmanjši stik. No in zdaj tukaj glavna tema, ki se jo želim držati, je tista, ki sem jo odkrila, da je po moje največja ovira za to, da lahko ustvarimo neko vzdušje, ki iz ljudi najboljše potegne. In ta velikanska ovira, ki je obenem tudi vzpodbuda za preobrazbo, torej ni nekaj, kar ne bi nas težilo, ni ena veriga, je navdih drugo, v drugačno in v novo, je naše ta temeljna zamera, skozi katero sem tudi jaz šla, oziroma naše pomankanje znanja in podkovanosti v kulturi miru, ki je nekaj zelo globokega in v bistvu neznanega. Ker se veliko o tem govori, znanja je zelo malo. Ker v bistvu gre za to, da imamo opravka s tisočletno zadevo. Zato, ker je kultura miru neka posebna občutljivost in sposobnost delovanja, ki je na nova inteligenca, bi lahko rekli, ne, je na velika znanost in obenem je velika umetnost. In je tudi dar. Zelo redki obvladajo to, da lahko iz te kulture miru, v kateri so zakorenjeni in jo zmorejo, učijo druge. In te ljudi je dobro prepoznati. In počastiti, kar imajo, in se od njih učiti. Jaz to skušam delati, zares. Torej, naša osnovna težava, po moje, je ta, da mi nimamo tradicije poravnave. Torej, mi ne znamo, ko smo prizadeti, narediti koraka, ki to zaceli. In tudi naši voditelji, mislim, pogosto so žive priče tega neznanja, ne, in nezaupanja, da se to da, ker postavijo, kako bi rekla, so na čelu tistih, ki so bili prizadeti in zamerijo in se dogajajo krivice in v imenu tega govorijo. Zakaj so zamere? Poglejmo, to se dogaja vsak dan. Rodovne, neporavnane stvari v rodu, ki grejo iz roda v rod in niti mogoče ne vemo za nje. Družinske, med brati, sestrami, starši, potem do lastnih otrok, potem na delu, koliko se vse to kopiči, socialne, jezni na družbo, na vlado in potem družbi do jezni na zgodovino, na druge narode in tako naprej. Ne? In vsa ta zamera je zasidrana v kulturi, je postala del nas in izobraženci, ki bi bili pravzaprav najbolj odgovorni, da jo vidijo, in da predlagajo korake iz tega in da raziskujejo, so malo naredili na tem področju, ker kot je nekdo napisal, pacifizem nam pove, kako bi bilo lepo živeti, ne pove pa kako do tja. In zamera je torej skala, ne, pod katero ležijo naši zakladi in pot do sprave v bistvu je pot do zakladov naše skupnosti. Zato je to na lepo delo in na vdahnjeno delo. In seveda je potrebno usposabljanje, zato ker kar naprej se to dogaja in nema, tega je med ljudmi ogromno. Jaz sem enkrat spraševala v enem razredu, kako je s tem, in smo ugotovili, da v vsaki družini je kdo, ki ne govori s kom. In če bi zdaj mi to popisali, je to je naša družba, ne? In vsa ta, kako bi rekla, suha trava, ki tli, ne, je dovolj malo, da to zagori. Ker se s tem nihče ne ukvarja. In potem kaj se zgodi? Da potem smo na stališču, ja, itak so vsi skregani, ne, človek je tak, zmeri bodo vojne in človek se nikoli ni spremenil in se nikoli ne bo. In to je neko prepričanje in jaz se ne sprašujem. Smo se naučili brati, smo se naučili računati, smo se naučili iti na luno, smo se naučili operirati srce in se nismo naučili sočutja, posluha, usmiljanja in miru. Ne zato, ker nismo sposobni. Zato, ker nas nikoli tega niso učili, ker se tega nismo naučili.
ker nas nihče ne uči, kako iz prizadetosti in bolečini in ob doživeti krivici lahko ven iz tega prideš z roko v roki z nekom proti tistemu, ki je to naredil. Kaj so nam rekli? Ali potrpi, ali vrni vse kaj nazaj, ali dokažemo drugemu, kakšen je, ne, povej drugemu, kakšen pa odleži je, pa povej drugim, da mu bodo povedali, ali ga osamili, ali pa pozabi in odpusti. To so naše formule. Niti ena od teh ne rešuje stvari in ne prinaša miru. In to se dela. In v bistvu, to sem ugotovila že tudi pri mladih, ne, da v bistvu, kaj se dogaja, in tudi v družinah, kaj se dogaja mlademu človeku, kadar je prizadet. Nekam izgine, se izjoče na skritem, vas se skriva ali pa potem zatre, ali pa sporoča, da trpi na način, ki ruši in ki škodi drugim in trpiči svoje okolje in vrača, kar je dobil. In torej, ta kronična zamera, ne, ki tli v družbi, je kot en mrzel robot brez srca, ki samo čaka, kdaj plane na dan, zato ker je naredil križ čez odnose. Ta del človek, to ni vaš človek, ne, ampak en del človek, tisti, ki je bil prizadet, če ni odrešen, postane to. Čaka na svojo priložnost, zato ker ne računa več, da bi bil spoštovan in da bi bil slišen, da je komu mar. In to je notri skriten obup nad rešitvijo in seveda neznanje, kako ven iz tega. In torej, medtem, ko je cilj novorojenega človeka, ko si imel 3 mesece, 4, 6, 1 leto, tvoj cilj je bil dobiti posluh, dobiti ljubezen, dobiti spoštovanje, priti do razumevanja, ne, povedati, kaj ti je, pritegniti sočutje, vse daš od tega, ko si majhen, ko niti še ne hodiš. Potem se počasi v teku življenja ta načrt pri mnogih ljudeh spremeni, ne, ker temu se odpovemo. In predvsem potem, ko gremo v vzgojo in izobraževanje, ne slišimo več te besede poravnava, sprava. In jaz ne vem, jaz je nisem slišala vseh letih študija nikoli. Niti na nik pri študiju psihologije nismo delali tega. In torej, v bistvu, v naši zgodovini je glavni način bil zmeraj za iskanje pravice in poravnave nasilen upor. In takrat smo se razdelili seveda na krivce in žrtve. Ne? In torej, ali udarim po mizi, da ne bom reva, ne? Jaz sem ponem s kakšnim nadušenjem sem pripevala tisto, ne? Naj še teče kri. Tako pogumno se mi je zdelo, tako nekaj, recimo, ne, da končno, da zmaga pravica za to, kar smo naredili nekaj definitivnega in smo pokončali zlo in se zgodilo tisto, kar se mora, da bo zdaj raslo tisto, kar mora. Seveda, reševanje na ta način je, se zdi hitro, ne, potem seveda tudi mučeniško. Druga pot pa je zelo zapletena, zelo dolgotrajna in usposabljanje je neprimerno zahtevnejše. In zaradi tega seveda ni čudno, da se mi nikoli nismo zares lotili tega, zato ker prvi korak, da se tega lotiš, je, da razumeš, da je zadeva rešljiva in drugič, da si pripravljen vlagati v to in da jo vzameš zelo zares, da se zavedaš, kako zelo je pomembna in kako je tragično, če se ne lotiš. In mi ne enega, ne drugega nismo naredili. In v bistvu tukaj gre za to, da mi spoznamo nekaj temeljnega, namreč da obe strani, tako žrtev kot krivec, potrebujeta podporo, ker sami ne moreta in ne znata priti ven iz tega, kar se je zgodilo. Žrtev ne zna razumeti in odpustiti, ker ni dobila posluha. Ampak tudi krivec ne zna priznati in ne more poravnati, zato ker je prehudo. In tega ne zna. In torej porabita oba podporo in eno skupnost, ki jo vabi, da se zbližata. Ker mi ponavadi smo to reševali tako, ne? Ali ukažeš nekomu, naj se skesa, ali mora obsedeti svojo kazen in potem tako naprej, ne? Ampak na ta način se prenese tisto. V raziskavah zapornikov je bila že neštetokrat dokazano, da se v zaporu nihče v resnici ne kesa, ampak najde opravičila, zakaj se mu dogaja dodatna krivica, da je zaprt. To je rezultat.
In torej v bistvu, če mi iščemo rešitve in če jih iščemo zares, je potrebno razstaviti ta peklenski stroj. Ker to, je, to nekaj deluje, to je mehanizem, ki ima neke zakonitosti. In torej je treba razumeti, krivca, kako je odraščal v svoji krivičnosti, kako se je prelevil v to bitje, ki dela hudo. In kako se je žrtev prelevila v to, da je nemočna, da ni razumela, da se ni branila in da je zdaj v stanju, kot je. In torej, kaj smo prezrli, ne? Ker krutost nikoli ni izbruh nekega trenutka. To se vedno zelo počasi oblikuje, kopiči, dokler ne najde svoje priložnosti. In tukaj gre za to, ne, iz kakšne drže lahko jaz to sploh vidim, kdaj jaz lahko vidim prizadetost, kdaj lahko ponudim roko, kaj znam. In tukaj gre za to, da mi postanemo sposobni nekega zelo pretanjenega posluha, tudi v osebnem življenju, opažanje tudi najmanjših možnosti, tiste špranje, skozi katere lahko pride moja ponudba do drugega, da se zbližava. In tukaj je potrebno veliko poglabljanja vase, veliko notranjega razčiščevanja, da sploh začnemo zaznavati dovolj občutljivo vse, kar se dogaja ob vsem tem, ker mi tega čutenja nismo razvili. Mi smo vajeni predvsem obsojati in očitati. Ne? Poglejmo v družbi, ko gre kaj narobe, obsodimo, da je nekaj narobe in očitamo. In to seveda podžiga sovražnost, zato ker to ne rešuje. In ta, kako bi rekla, ta povabilo naj bi deluje samo v primeru, da, zdaj govorimo o primeru krivca, da drugi dojame in počasi opazi v sebi, kaj je iz njega delala in kaj v njem dela nepotolažena zamera. Hočem reči, da če mi ne opazimo tega medsebojnega izključevanja, ne te kapilarne sprtosti, če ne damo prave vrednosti temu boju po sodiščih, tem, da to s kom ne govori, daj koga izključuj svojega kroga, da govori na določen način o kom, ne? Če mi tega ne opazimo, ne moremo pač se temu posvetiti, ker to podcenjujemo. Ne opaziti pomeni pustiti, da rase, kar je. In tisto bo raslo naprej, ker s tistim se ne ukvarjam. Tisto je zanemarjena bolečina in zanemarjene bolečine vedno so vnetje, gnijejo naprej in ustvarjajo hudo. In torej gre za to, da moralna drža po drugi strani se rodi samo iz tega, da se nekdo lahko sooči z resnico. In tukaj je vprašanje, ne, kako lahko jaz komu sploh pomagam, da vidi, da dela narobe in da druge prizadene, če ta človek kadarkoli spregovori resnico, doživi obsodbo, osramočenost in izključenost. Že mlad človek se nauči, da ko mu očitaš nekaj hudega, da ga je sram in da postane sam in da se čuti kriv in torej izključen. In torej, kaj je najlažja pot? Najlažje je se prepričati, da nisem kriv. To je super bližnica. In torej se rešim sramote, izključenosti, občutka krivde in teže na duši, ker iščeme način, da si dokažem, da tudi drugi, da sej ni bilo tako hudo, da to tudi oni pravzaprav me je znal. Skratka, si se operem. In to pomeni, da je to najlažja pot in da mi ne moremo doseči moralnega premika v ljudeh, ki delajo hudo, dokler ne razumemo in oni ne dojamejo preko nas, da je možno dobiti podporo za to, da lahko pogledaš, kaj si delal narobe. Pri nas kvečemu podpremo koga, ki mu ploskamo, kar je v redu. Ampak kdo daje podpore tistemu, ki ima hude stvari v sebi, ki jih je delal. S tem se nihče ne ukvarja. In torej, tukaj se lahko vprašamo, ne, po tisoč letih nasilja, če gledamo zgodovino, odkje ne bi mi znali povezati krivca in žrtev? Odkod bomo mi potegnili to na dan? Ni možno. In gre tudi za to, ne, da ni nobenih receptov, recimo so poskusili s pravili nenasilne komunikacije. In zdaj, nenasilna komunikacija je krasna stvar, dokler ljudje niso preveč skregani. V trenutku, ko gre za res za krvave zadeve, je potrebno drugačno delo, zato ker vsak človek je prizadet na svoj način, ima svojo zgodbo in ima svoj način, da se mu približaš. In je potrebno delo po meri. Iz oči v oči, iz človeka do človeka, natančno, dosledno, vztrajno, dolgo.
In torej ta usposobljenost, ne, za razvijanje sočutja do drugega, ki razumem, da je v stiski, ker je delal narobe. In do sebe, ki čutim, kaj me prizadene, to gre tudi v obe smeri, to šele nam pomaga, da potem znamo drug drugemu pomagati, da razvijemo sočutje. Se pravi, otrok bo se naučil in bo podprt v razvijanju sočutja, če mu bomo pomagali, da opazi, kdaj zameri in kako ven iz tega, ker je važno iti ven in ne kar tako odpustiti, je treba iskati poravnavo. Je treba s tistim, ki te je prizadel, najti dialog, v katerem se bo ta stvar na kakšen način izravnala, da ko se srečava, nama ne bo hudo iz dveh različnih razlogov, ali težko, ali grdo. In torej, tukaj gre za to, da ta nagon po kaznovanju, ki ga imamo mi in ki je v jedru naše tisočletne zgodovine, ne? Torej, osramotiti in kaznovati tistega, ki je delal hudo, to je tisto, kar nas žene, da to presežemo in spremenimo v nekaj drugega. To pomeni, da sprejmemo človeka kot neko polno bitje in ovrednotimo vsak njegov korak v dobro, ki ga bo sposoben narediti na tej poti notranje preobrazbe. In da najdemo, da obnovimo srečanje. Se pravi, ker ponavadi, kadar gre za hude stvari, je treba najprej sploh čutiti, kaj smo naredili, in že to je dolga pot. In potem se je treba zgroziti nad tem, kar si naredil, in to je rojstvo sočutja. In potem je treba najti moč, da ne zbežiš, ker je najlažje. In potem eno pričo, ki ti pomaga ven. In zato je pot spreobrnenja tako zahtevna, ne, in potrebuje tako veščo roko, da lahko mi iz majhne zamere pridemo, ampak tudi iz velike. In da najprej v sebi ustvarimo to notranje stanje, v katerem se lahko naseli mir. In potem, ko smo šli skozi to, šele vemo, koliko stane in kako to gre. In takrat si lahko ob kompi to doživlja. Ali pa gledaš koga, ki ne zmore in veš, zakaj ne zmore in imaš usmiljenje do njega, ker veš, da je zelo težko. In takrat si lahko sočuten in ga ne obsodiš. In tukaj je tudi zanimivo, ne, da ta sposobnost, da mi vodimo druge ljudi za kakršnikoli cilj, bi zahtevala ravno to občutljivost, ker kako ne jaz vodim ljudi v katerikoli načrt in projekt, če nimam občutka za zamero, če ne opažam prizadetosti, ki se rojeva, koliko društev se rodi in se razpade. Koliko skupnosti začne skupen projekt in potem gredo narazen. Koliko prijateljstv se razsuje na svoji poti. Kar naprej se to dogaja. To pomeni, da zato, da se to ne dogaja, bi morali uložiti zelo veliko znanja, izkušenosti dela, ampak predvsem je važno vedeti, naivnost in sveta preproščina, ko hočemo mi kaj dobrega narediti med ljudmi, so prav zadnje stvari, ki rabimo. Zato, ker gre za tisočletno zadevo, v kateri smo, ne rečem analfabeti, ampak skoraj. In torej tukaj je potrebna ena izhodiščna skromnost. In jaz bi tukaj predlagala tako, meni se zdi, da beseda nedolžnost, ki je meni lepa, in jo dosti, kot ljudje povezujejo z naivnostjo, ne, v bistvu, jaz razumem nedolžnost kot to, da nekdo, kako bi rekla, da je nekdo tak, da ga zlo ne more uporabiti. Da ga ne moreš prevarati, ga ne moreš izvabiti nobeno past, nobeno zanko, ker je čist. In čist ni zato, ker imamo čiste ljudi, ki so nedotakneni in tako naprej. Čistost prihaja iz tega, da jaz v vsakem trenutku vidim, kaj se v meni res dogaja in sem pripravljena izbrati boljše. Ampak če ne gledam svoje resnice, ta čistost ni možna, ker čistost je v bistvu v resnici. In torej, še drugi argument se mi zdi, glede na to, da mir je možen, samo da se ga nismo naučili, je, da se vprašamo, kakšna je razlika med sredstvi, ki so vložena v orožje in v vojno, in sredstvi, ki so vložena za mir. In ko vidimo to pošastno razliko, ki je neverjetna, pogledajte samo, kaj se dogaja danes, si odgovorimo na to preprosto vprašanje, ne? Oziroma, vidimo to, to, kar delamo, se množi, to, kar ne delamo, izginja. In torej, nič ni narobe, da bomo zdaj razglašali, kakšen je človek, ne? Kakšen je človek?
Človek je bitje, ki se uči ali pa se nauči. To, kar se nauči, to dela. In to, kar je možno, da po tej svoji notranjem dozorevanju izbere, to lahko izbere. In torej gre za to, da ni treba, da zdaj obupujemo nad ljudmi in nad sadovi naše civilizacije. Je dovolj, da prepoznamo, da ne znamo, da se nikoli nismo res učili, da nismo vlagali in da torej je to potrebno. In da bi lahko mirno rekla tako, ne, da obstaja peklenski stroj za mir, razprtost in sovraštva, ki je sestavljen iz milijard kolesc. In eno kolesce sem jaz. In torej, ko govorimo o kulturi miru, govorimo o tem, da prepoznamo to kolesce v sebi in ga obrnemo, da dela drugače, ali pa ga enostavno ustavimo. In tukaj bi še enkrat se obrnila na eno stvar, ker je me prav tišči. Namreč, jaz pogosto berem kakšne izjave izobražencev o vojni in miru in potem slišim to. Kako kdo izjavi, da upa, da bo končno zmagala zdrava pamet. Kadar to nekdo izjavi, pomeni, da ne ve, kaj so ljudje. Ne obstaja zdrava pamet. Obstaja človek s tem, kar vemo, da je, ne, se uči in se nauči, ampak predvsem to reč, upam, da bo. Jaz se vprašam to, ti upaš, da bo solata zrasla, če sploh ne seješ in je ne zalivaš? Pa kaj upaš? In te izjave, ne, o tem, kaj mi upamo, so brezpredmetne. Ker ti lahko upaš samo, kadar vse daš za nekaj, vse, celega sebe daš v eno stvar, si ob tem moder, se navezuješ na izkušene ljudi, preverjaš, kaj delaš. In potem ugotoviš, kaj delaš. Zato, kad dosti, kad ljudje delajo, imajo krasne ideale in potem se stvar ne izteče in razglasijo, da človek je pač tak. Ne, mogoče ti delaš nekaj, kar da te rezultate. In ta poštenost, ne, zlasti izobraženca, ki rad živi v svojih teorijah, to je tisto, kar nam zelo manjka. In zaradi tega je potem dejstvo, da se veste, človek rad hlepi potem, da bi vodil druge, namesto, da bi se usposabil za to. To je ta velikanska razlika. Ne? Vsi bi radi nekaj določali in odločali in druge vodili in prišli do moči. In torej, v resnici gre za to, da naša kultura vodenja je nujno povezana z našo kulturo življenja oziroma ne kulturo miru. In zaradi tega mi ne znamo zaupati, podpirati, ovrednotiti vodenje, kjer bi drugi povezoval, negoval, dajal smer, gradil občutek upoštevanosti pri ljudeh, ki so in njihovega svobodnega razmišljanja in ki bi iskal izvirne rešitve, po meri za ljudi, kot so. Ne? Mi do, recimo, vrednota naroda se izraža v tem, komu želi zaupati. Ker dosti, kad ljudje zaupajo nekomu, ki postane veliki maščevalec na čelu vseh, ki so polni zamere. In dokler ti ne razumeš, da je tega v narodu veliko in tvojem sosedu in tvojem bližnjem in tvojem sorodniku in tvoji teti in tako naprej in nič ne narediš za to, je jasno, da potem to se množi. Tisto, kar ne negujemo in na kar ne pazimo, se množi. In tukaj gre za to, da bi mi lahko res se odpovedali tem rušilnim navadam, ki so možne že na taki preprosti ravni, ne, da ponižujemo kogarkoli, ne, in predvsem, da pravičniško razlagamo, kdo je napačen in tako naprej. Ne. Zdravi, namesto biti drži tožilca, ki kaže, kaj je narobe, s tem, da ti kažeš, kaj je narobe, ne spreobrneš nikogar. Nikogar ne privabiš, nikogar ne ganeš in nikomur ne premakneš željo po dobrem. In torej seveda zdaj bi lahko rekli, ne, dobro, jaz se trudim, drugi ne, drugi tolčijo po meni, torej kaj ne jaz. In zdaj drugo vprašanje je, ali pa jaz vabim vas pravo, drugi odklanja. Torej, če se jaz trudim za obnovitev odnosa, jaz to delam zaradi sebe, ne zaradi drugega. In zakaj? Ker nočem vojne. In kaj ni dovolj ta razlog. In torej,
upoštevati, ne, da nič drugega ne pomaga kot sočutje, razumevanje in posluh, to smo slišali že stokrat. Ne? Ampak tisto mogoče, kar je važno tudi zdaj dodati, je, da se žrtve, tudi hudih krivic, po zelo hitrem postopku spremenijo v rablje in so potem nenasitno krute do tistega, ki jih je mučil. In da se to potem iz roda v rod nadaljuje, ne? Dokler nekdo tega ne začne ustavljati in ga zanima življenje. Ne pa, da bo spet vračal to, kar se je zgodilo. In tukaj je zanimivo vprašanje, ne? Trenutno se koljejo kristjani, ne, med sabo. Torej, lahko mirno rečemo, in nihče ne more tega zanikati, da kristjani po svetu niso orodje poravnave in tega nimajo niti za svoj cilj. Ne vem, če so kdaj to imeli za svoj cilj, da bi bili orodje za poravnavo. In torej je tukaj potrebno tudi eno spraševanje vseh, ne, ki se prištevajo sem, kaj, kam s tem, ne, in kakšen je končni smisel vsega tega in kaj nam to, v kaj nas to vabi. Torej, proces obnove je možen med nami, ampak zahteva veliko znanja, modrosti in ljubezni in predvsem je pomembno, da mi kot skupnost sklenemo krog okrog teh sprtih in ranjenih duš. Enih in drugih, tistih, ki delajo narobe in tistih, ki skušajo delati dobro. In vsak od nas, to je tudi važno vedeti, potrebuje zelo veliko podpore, da vzdrži v svetu, ki ga rani vsak dan. Kolikokrat na dan je vsak od nas ranjen od tega, kar vidi, od tega, kar mu kdo naredi, od tega, kar kdo reče, kot kdo prebere. To so vse rane. In rana kaj pomeni? Rana je bolečina. In človek se vedno vpraša, kdo je kriv za moje trpljenje? In nišče krivca. Je zelo težko, da ti je hudo in rečeš, nihče ni kriv in vse je v redu. Vedno iščeš izvor in proti izvoru se obrneš. In torej gre za to, da kako pomembno bi bilo, da bi si mi priznali skromno in v resnici, ki občutimo, da smo potrebni podpore drug drugega, ker kot smo se navadili, da ni podpore, da ni sočutja, da ni posluha, tako se lahko naučimo, da je. In ga ponudimo in ga sprejmemo in ga iščemo in ga prosimo. Koliko ljudi prosi za podporo, ko jo rabi? Koliko ljudi reče, rabim pohvalo, rabim tolažbo, rabim toplo roko, rabim, da me poslušaš 10 minut. Koliko ljudi to reče? In nam se zdi, da pravzaprav to ne spada, ne kakšna velika dela za spremembo družbe ali sveta. In vendar, to je ravno tisto, kar nam pomaga, da se v nas bolečina prizadetosti ne skoti v zamero, ki je najprej na začetku ena majhna pošast in potem vedno večja in ima mlade. In torej, gre za to, da ta obljubljena dežela v nas živi po majhnih dejanjih, po drobnih stvareh, ki pa so ključne in ki naredijo to bistveno razliko med tem, kar podpira življenje in kar ga ugaša. Recimo, kadar jaz podarim svoje spoštovanje tiho ali glasno enemu nedostopnemu človeku, je tako dejanje. Ali pa, ko se odpovem nekemu cilju, zato ker ruši odnose. Ali pa da enostavno priznam, da nečesa ne zmorem in da drugi zmore in mu dam prostor, namesto da se prerivam tja, kjer bi rad bil. Ali pa da ugotovim, da mi ni jasno in vzdržim v tej nejasnosti, dokler mi ni jasno. Ne pa, da se sprenevedam in silim in prepričujem, da pač to ni važno. Je važno in če sem v nejasnosti, to nekaj pomeni o meni. Iz vsega tega, ne, bi lahko rekli mirno, da največje v nas se uresničuje po najmanjšem. V svetu tudi. Ker pač vse veste, ko so rekli, ne, po njih sadovih jih boste spoznali. Torej, kaj od mene ostaje v mojih dejanjih, če preverim?
tudi če grem z najboljšo idejo naprej in potem za mano stane razdor, pomeni, da to je moj sad. Jaz sem si včasih delala iluzije, da to ni res, ne? Se pravi, da je bilo dobro, ker je bilo narejeno, samo nekdo po poti je to pokvaril. Ampak to je, veste, kot tisti, ne vem, če ste videli, bil en zelo lep Trifojev film, kako učitelj pelje svoje učence na sprehod po mestu in so zadej z njim v vrsti, ne? In potem hodi na treba zlaga in najprej zgine eden, potem drugi, potem tretji in ko pride na ciljni nobenega. In dosti krat mi to delamo, ne? Ne gledamo, kaj se dogaja človeku ob nas, s katerim smo začeli svojo pot. Ne gledamo na to. Mi gledamo svoj cilj, gremo naprej in se ne oziramo. In v resnici pa to skromno spraševanje sebe, ne? Kaj se res dogaja ob mojih dejanjih, to je tisto temeljno etično in moralno vprašanje, ki si ga zelo redko postavljamo, ker navadno sprašujemo sebe in se sprašujemo, je to načelno pravilno? In če si rečeš, to je načelno pravilno, potem je pravilno. O človeku ne duha, ne sluha v teh vprašanjih. Tako da je zanimivo, ne, da v kulturi, tudi med izobraženci, se zelo malo govori o človeku, kot realno je. Navadno se govori o tem, kar bi radi in potem žal je svet tak. Tako se navadno naredi. In zdaj pa grem rajši v temu, ne, da poudarim, kako na tej poti v delo, kjer jaz v miru gradim nekaj skupnega, kako se lahko tukaj nekaj zelo lepega dogaja in zakaj je vredno to delati na drugačen način. Ker meni je tako všeč definicija miru kot recimo mir, ki je recimo prekipevajoča delavnost med vitalnimi ljudmi. Zato je mir. Ker mir je obilje, mir ni biti pri miru. Je množenje dobrega. Vsi vemo, ne, da v vojni kaj je beda in revščina in vedno manj. V miru pa je obilje, obilje dobrega. No in torej, v tem delu, kot sem jaz odkrivala, sem gotovila recimo, ko se ljudje skupaj usedejo, ker je nekdo ustvaril eno tako milino, v kateri se lahko naselijo in v kateri lahko začutijo dobro, ki je začelo med njimi živeti, mi takrat začutimo, ne, kako čudežno se človek odpre pod enim dotikom drugega, ki samo posluša in noče nič in ga nič ne prepričuje. Kako si mi lahko oddahnemo v nekem krogu ljudi, kadar ni zahtev in pritiska, ker nekaj moraš dati od sebe, ne? Kako nas recimo lahko potolaži, ko kdo med nami mirno spregovori o svojem neuspehu in mu damo podporo in posluh, da govorimo o stvareh, ki mu ne uspejo, ali celo da govori o stvareh, ki jih je naredil in so bile dobre. Potem, kako lepo je začutiti, ne, da se sovražnost, jo mogoče začutim in si jo priznam, pokaže. Ker ko se nekaj pokaže, je že na pol poti, da se vda. Se ne skriva več in se ne bori, ne, se pokaže, pride na dan. In torej, kako pod enim sočutnim pogledom se ta stvar pokaže in se preda. In seveda, kako recimo, kadar ti uspe neko resnico izpovedati pred drugimi, kako je telo olajšano, kako je potolaženo. Potem, kako je odrešujoče, ko končno odpustimo. Ne v eni minuti, prav je že v redu. Ampak mogoče po dnevih, tednih, mesecih ali letih enega globokega dela, v katerem razumeš vse, kaj te je to privedlo in končno priznaš in ti je odpuščeno. Ali pa lahko drugemu odpustiš na tej dolgi poti zbliževanja. Potem, kako nam srce zaigra, ko se dobimo s tistimi, ki želijo kaj podobnega, ne? Tudi samo, ko jih vidiš, kako to deluje med ljudmi. Potem, kako je lažje in kako zadihamo, ko si priznamo, da česa ne zmoremo in drugi reče, dobro, in je sprejeto.
ne pa da moraš dati od sebe, ker se bojiš, da boš slabič, ker si obljubil, ker si to, ker se vsi pričakujejo in ti se lomiš in se bojiš svojega bližnjega, ker nekaj od tebe pričakuje, ker ti ne moreš. Potem na lepa stvar, kako je novo in odrešilno, ko nas kdo pohvali iz celega svojega bitja. Ker smo vanji takih zelo površnih pohval, fajn, ja, to super, super, ne bi se. Ko porabiš 3 minute za to, da poveš nekomu, ne samo zakaj je nekaj ti bilo všeč, ampak kaj je v njem povzročilo, zakaj bo to nesel s sabo, kako je to delovalo, to bi mi rabili, to bi doživljali in to bi nam pomagalo, da ne bi kopneli in se v tisti svoji zameri, ker tega ne dobimo in drugega ne dobimo in ta nas rani in oni nas poniža. Ko mi dobimo priznanje, upoštevanost in damo drug drugemu to globoko, srčno, moralno, etično podkovano pohvalo, ker vemo, da je pomembna, ker hranimo njegovo bitje, takrat če le tisti človek res lahko nekaj dobi od nas, ker se ga dotakne. In še to je pomembno, ne? Kako dati drug drugemu priložnost, to je jedro kulture miru, da pove vse, kar čuti. Torej, da ni cenzure, da naredimo en varen prostor, kjer ti lahko poveš, kaj se ti res dogaja, kaj čutiš, ki ni po pravilih, kateri dvomi te mogoče meljajo, česa se bojiš in da je nekdo, ki ti prisluhne in da je sposoben slišati. Ker mi nismo sposobni kar tako poslušati stvari, ki so težke, da jih nesemo in da jih sprejemimo. Kot ne znamo dosti krat sprejeti lepih stvari, da bi jih nesli s sabo. In torej vse to, ne, je pomembno doživeti. In to, ustvariti prostor, kjer se mi nekdo posveti, popolnoma posveti za 5-10 minut, in sem cel njegov svet za en trenutek. Ljudje hrepenijo po upoštevanosti. Iz tega, da te celo življenje nihče ne upošteva, se grodi eno taka žalost, tako gubi, tako sovraštvo, da če bi mi to vedeli, bi se posvetili tem. Tega je ogromno med ljudmi. Nihče me ne sliši, nihče ne upošteva, nikomor ne pomenim nič tisto, kar čutim. S tem mi zdravimo življenje okrog sebe, ne, in ga podpiramo. In to nas potem res prenovi, ker kadar mi to uspemo iz sebe spraviti, nas to prenavlja in čutimo, da se nekaj rojeva v nas, kar je živo, kar je bogato in tudi kar se množi. In začutimo svojo vrednost in torej potem ne iščemo več svoje vrednosti v tem, da se uveljavljamo nad nekom ali dokazujemo svoj prav, ampak zaradi tega, ker so moja dejanja taka, da čutim, da podpiram druge in da so drugi v mojem srcu ovrednoteni in da mi je preprosto dobro ob meni, zato ker so meni važni in dragoceni, takrat začutim, da se nekaj v meni globoko spreminja in tudi v drugem. Se pravi, da usoda sveta oziroma naša moč v tej kulturi miru je v tem, da to delamo. Velikokrat na dan, v letih in letih svojega življenja, do konca, s tolikimi drobnimi dejanji, ob učenju, ponavljam, z ljudmi, ki so to že naredili in so nas potegnili lahko v svoj svet. In torej, bi z veseljem vidim, da sem se držala urnika. Krši. In, ja, sem hotela to povedati, da jaz in Josip v bistvu živiva za to, da bi se to dogajalo. In tisto, kar skušava ustvarjati, je ravno to, da bi ljudje, ki pridejo, doživeli svojo upoštevanost, svojo globoko pomembnost in da bi to, kar dobijo, dali naprej. Zato, ker po moje ne moreš dati naprej nečesa, če nisi dobil. In če nisi doživel, kako te preobrazi. Jaz dokler nisem doživela posluha, mi sploh ni bilo jasno, da je lahko komu pomembno, da ga poslušam. Ker nisem vedela, kaj to je, to moraš doživeti v duši in telesu, zato da veš, da se bo drugemu to zgodilo, če mu to ponudiš.
In to ti ne more biti veliko vredno, če tebe ni to spremenilo. In torej to gre naprej, ne? In torej gre za to, ne, da mi globoko doživimo, da vsak dan se smo sterilni in skupaj rojevamo. Ker je človek tako ustvarjen, da čisto sam, popolnoma sam, niti misliti ne more dobro, ker se pogovarja s seboj in se vrti samo v tem, kar že ve in kar že zna. In to je samogovor. In dosti krat so dialogi, samogovori dveh. To pogosto slišimo in vidimo, ne? Vsak pove svoje in kome čaka, da drugi konča, ker med tem, ko je govoril, je delal svoj odgovor. In če mi to doživljamo celo, tega se že otroci naučijo, ne? Če vi vprašate mladega človeka, kaj ti gre najbolj na živce pri odraslih, mu rečejo, da mislijo, da vse znajo in da ne poslušajo. In torej se naučiš že zelo mlad vse te početne. In torej v tem najnem delu in poskušanju, da bi šli naprej, ne, sva ugotovili, da v bistvu ustvarjalnost res deluje potem med ljudmi. Josipa je imela včasih eno delavnico, ki se je klicala ustvarjanje brez napora, ker se sluši zelo čudno, ne, ker navadno se treba potiti, pravijo. Torej, ne gre za to, da je ustvarjalnost dušče nekaj preprostega, kar se bo rodilo za to, ker bomo mi tako mislili, da gre vse na lahko in naredili nekaj na približno. Ne. Napor pomeni, da se mučim, da izvajam pritisk, da pospešujem, da stiskam zobe, da se silim v nekaj. Ustvarjanje pa pomeni, da jaz zajamem iz svojega jedra, iz svojega miru, iz svojega obilja, iz srečanja z drugimi in iz tega se potem preprosto nekaj lepega, dobrega, globokega in trajnega rodi. Ker ni bilo zadej nobene oblike nasilja. In torej gre za to, da bi mi tudi iz našega kulturnega dela, izobraževanja in česarkoli že, odslovili vsako obliko pritiska, nasilja, zahtev, ocenjevanja, česarkoli, kar da drugemu občutek, da ni prostora za to, da se življenje v njem razmahne in da se on lahko sploh oglasi k besedi. Zakaj se ljudje ne oglasijo k besedi? Zato, ker smo spet tam, človek je tak, ne? Ne. Ljudje se naglašajo k besedi zato, ker niso vajeni, da bi bili povabljeni k oglašanju k besedi, ki zaleže. Ker se, že kot otrok si se naučil, ne, da ni zaleglo, kar si rekel, ko si prosil, ko si... In tudi potem, da dosti krat ni zaleglo. In torej gre za to, da se mi naučimo počasi najprej razumeti, da če se učimo, se lahko naučimo in da je to vredno in da je velik dar za svet, da postanemo učenci. Učenci nečesa, kar prepoznamo kot dobro, kot blagodejno. In zaradi tega je v knjigi našteto veliko stvari o učenju, vsega, kar bi lahko prineslo nekaj lepega v našo skupnost in v naš narod. In jaz bi vam rada za zaključek prebrala, ker se mi zdi, da včasih je pomembna tudi kakšna pesem. Čas miru. Prazna cesta pelje v obzorje, ki ga končno vidim brez pregrad. Veter ima več prostora med nami in nebo si je vzelo nazaj svojo čistost. Zelen je krili v novi prosojnosti in svetloba je mogočnejša, ker ne mečemo več sence drug na drugega. Tako varen je svet na tej razdalji, ko ste vsi dosegljivi samo s posluhom in vse ostalo utihne. Odprti čakamo na vprašanje nedolžnega. Naj se oglasi, kar je predolgo molčalo, naj tišina zazveni od zavedanja, kako ranljiv je naš skupni svet, kako pomemben je vsak korak v temi. Neslišno naj pada obzirje to noč, otroci toplo dihajo pod žarečo mesečino. Nad vsakim domom naj plapolana ridna zastava in na vsakem pragu knjiga za novo poglavje.
se kdo izmed vaše knjigo prebral, lahko zdaj prije kaj povedati. Alenka, res hvala ti. Jaz sem knjigo prebral z razumom od spredje pa od zadaj, večkrat. In to, kak si ti dan začela tebe poslušati, res je bil užitek. Tako da jaz vam res priporočam, da se knjigo nabavite in ko boste prebrali, potem še enkrat govorite za Alenko ali pa poslušate posnetek. Kako povem nekaj po svoje sanje? Ja. Moje velike sanje so, da bi ta knjiga prišla v vsako slovensko hišo. In mogoče do svojega 90. leta. Mi bo uspelo. Evo, na tem delamo. Ja. Zdaj pa je še čas za pogovor pa za podpis knjige. Ne? Tako da jaz ne bom zdaj kaj prekinjal po vodu. Ne, ste vabljeni, da dopolnite vse, kar ste slišali, da se izrazite. Kar vprašanja povedi, da jaz imam odgovor, da ne čekim. Janko, lepo, da si prišel. Jaz ki pa si. Ja, vidim veliko dragih obrazov. Hvala, da ste tu. Posnetek je in prosim, da tako govorite, da to, kar bo posneto, da lahko gre tudi v javnost. Ne? To je treba pozoriti. Ali pa ugasnemo in potem se lahko začne. Ja, pa ne. Kaj merite? Kaj je bilo premalo razvito? In želite, da dopolnimo? Kaj vam je bilo nerealno? Možno predati. Ja, ne si pravim, ni nujno, da se kaj reče. Jaz zdaj razmišljam o tem, kako je težko povedati, kar desetletja človek nosi v sebi in skuša dojeti, ne razumeti. Zelo težko. Zato so knjige, ne, da se lahko ustavimo in pogledamo. Če želite, lahko nadaljujemo prosto, zaključimo tu, Albert bo še nekaj povedal. Potem, izvolite. Rekla ste, da je zelo pomembno, da vrednotimo sebe in druge. Obstajajo pa zdaj, pa zamisli teorije, ne bo to rekel, da je zelo pomembno, da ne ocenjuješ več drugih in tudi sebe ne. Ker s tem narediš, ustvariš notranji prostor, ki te bogati, na svoj način. Tako da... Ja, tukaj se morava dogovoriti, kaj pomeni beseda o vrednoti. Z individuacijo. Ne? Ja. Zdaj prekajamo, govorim malo strološko, o dobi lunarja, se pravi osmislitve individuma. Ne? Se pravi, da ne bo več toliko prostora pa časa za gledanje drugih, ampak pa tudi sebe ne pravzaprav. Smo že na pragu transhumanizma, nadčloveškosti, kjer imamo že v žepu povezavo med nami in računalnikom in mobitel, sledi umetna inteligenca, kje je potem zavest, čustva. Ja, veste kaj, jaz sem tako bolj preprost človek glede tega, kaj pomeni recimo ovrednotenje. Po moje je tako, da po moji izkušnji, jaz lahko sebe ovrednotim, ko vem, kaj, česa sem sposobna in česa nisem. In ko vidim, česa sem sposobna, recimo, kaj je moj dar, najdem svoj prostor med ljudmi in temu se lahko res potem posvetim. In se posvetiti se je mogoče samo nečemu, kar ima meje. Ne? Kako bi rekla, tisti, ki hoče vse, ne naredi nič. In torej, jaz, zame je bilo ena najtežjih stvari razumeti, kje so moje meje. Ker potem, ko sem razumela, kje so meje, sem se lahko res posvetila temu, kar meni je možno in dano. Recimo, jaz nimam določenih talentov in zato sem zožila ta svoj svet na tisto, kar mislim, da jaz res pristno iz sebe res lahko dam in je resnično. Ne? In isto skušam videti v ljudeh, se pravi, ko srečam nekoga, da ugotovim, v čem je ta človek poseben, drugačen, izviren, ne? In kako lahko skupaj.
najdem pot, da se srečata moja enkratnost in njegova in da skupaj nekaj ustvariva. Se pravi, da srečanja med ljudmi, kadar so avtentična, vsaj zame, so možna samo, ko iz tega, kar jaz resnično in pristno sem, lahko povežem z nekom, ki ga vidim, da pristno in resnično je. Ker dokler tega nisem delala, jaz sem se zelo motila, recimo. Je prišel kdo in je čudovito razlagal in čudovito govoril. In mi razlaga vse, kako in kaj. In jaz sem gledala z velikimi očmi in sem poslušala te čudovite besede. O višji zavesti, o temo. Gledam tega človeka in vse to slišim in mi je bajno. In potem za prvim ovinkom ugotovim, da v svojem osebnem življenju, recimo ta oseba zelo nevelikodušna, da se sploh ne ukvarja s svojimi najbližjimi, ali pa da je pravkar pohodila enega sodelavca. Ne? In torej, zame je bil to ključni trenutek, to spoznanje, ne? Da stik med ljudmi je pomemben, da se preverjamo v konkretnih stvarih. In potem se lahko srečujemo v debatah o velikih stvarih. Samo prava sprememba sveta, govorim vedno o svoji omejenosti, se po moje dogaja v konkretnosti, v majhnih dejanjih, v detajlih, v tem, kar res kdo naredi za drugega. Ne, recimo, včasih sem videla eno tako majhnost, bi povedala en primer, ki se me je zelo dotaknil, ki je enkrat povedala Anica Mikuškos. Ona je delala z begunci, to je bilo še v času vojne v Bosni, in je bil en otrok, ki je doživel nekaj zelo hudega in ni hotel sedeti v šoli brez očeta. To oče je bil tak kmečki človek, preprost, brez izobrazbe in je s tem otrokom sedel vsako jutro. Potem je pa hotel, da bo tudi kaj delal in ni vedel, kako temu otroku pomagati in kaj, oziroma ni vedel. Lepega jutra je vzel svoj plašč, zavil otroka vanj in ga posedel. In otrok v tem plašču je držal. Ker je ta otrok po svoji globoki modrosti, ta oče, ne, po čutenju, po stiku z otrokom, zaznal, kaj otroka lahko potolaži. In otrok je dobil varnost. In to so dejanja, po katerih jaz poznam sočutje druga. Ker nekdo nekaj naredi zame, pride po noči in mi prinese nekaj, kar jaz rabim. Vstane in gre. Vsi debatirajo, ampak ta mi prinese kos kruha, ker sem lačna. To je ljubezen po moje, ki spreminja svet. To, da ti prav začutiš na svoji koži, konkretno v svojem življenju, da je nekdo tebi nekaj naredil. Ali pa recimo, da ti nekoga zelo prizadeneš, to je bila ena največjih izkušenj zame, ti nekoga zelo raniš in tisti ti pove, da si ga ranil, in kaj lahko narediš, da mu bo lažje. In torej ti pokaže pot ven, zato da ti to narediš in potem, ko to narediš, ti je boljše in sta spet v odnosu. Torej ta človek ti ni odpustil, ni pozabil, ni šel preko, ampak ti je povedal, da si nekaj naredil narobe in obenem ti je pokazal, kako ven. In torej, jaz mislim, da to so dejanja, drobna, konkretna dejanja, ki spremenijo odnose in s tem spreminjajo svet. Da mi tega postanemo sposobni opaziti, začutiti, narediti. Ne? Recimo, da ko ti zaznaš v eni družbi, kjer so vsi govorili in ste imeli en sestanek, da je nekdo bil tam prizadet in ranjen. In ni rekel nič. In nihče ni rekel nič o tem. In ti ga vidiš in narediš nekaj zajem. To je tisto, po moje, kar mi potrebujemo za svoje življenje, zato da bo res drugače med nami. Ne? Eno tako prebuditi, pa tako globinsko občutljivost, v kateri zaznamamo potrebe drugega kot človeka. Ne glede na to, na izobrazbo. Ne? Potem tudi druge stvari so lahko zelo lepe in pomembne. In izobrazba je čudovita stvar. Mislim, hvala Bogu, da jo imamo, da smo se razvili, da pišemo, da beremo in da študiramo. Ne? Ampak tukaj zdaj potrebujemo tudi drugi del človeka, da ga razvijemo, ne? Ker ga nismo. Nismo se mi tega naučili, kako potolažiti koga zares, ki je bil prizadet. Kdo to zna? Jaz se tega počasi učim, ne? In sem morala tudi to doživeti ob nekom, ki to zna in ki je bil tak znano in tako naprej. Ne? In tega mi, to konkretnost, to stvarnost, v te detajle po moje je treba iti, zato da res se svet spreminja. Ker drugače je težko najti pravo stvar in pravi odgovor za karkoli. Tako, ker
eno je, da govorimo, ne, eno so naše teorije, druga je naša sposobnost, da tisto teorijo spravimo v življenje. Kolikokrat sem bila jaz na kakšnih izobraževanjih, še ko sem učila, kako je treba bi delati v razredu. In vsi smo razumeli pet točk, ki jih moraš narediti za to, da razred funkcionira. In smo jih znali vsi. In potem prideš v razred in znoriš. Zakaj? Obvladam teorijo. Prakso pa ne. In kje je ta razlika med teorijo in prakso? Točno v tem. Znaš samo tisto, kar vadiš. In vidiš, kako ti gre. In potem si poveš, kaj je bilo. Tega mi ne delamo. Ker kdor je izobražen, tega ponavadi ne dela. Zato ker izobrazba je tako, da ko nekaj razumeš, se ti zdi narejeno, je res? Seveda je narejeno. Ko si razumel, si razumel. In če delo uma je, da razumeš, ko si razumel, je narejeno. In nihče te ne kliče na odgovor, da zdite vsako knjigo, ki si jo prebral, bi moral vzeti nekaj v praksi tukaj podatene dokaze, da si jo predelal. Tega nihče ne zahteva od nas. Ne? Si prebereš tovrnjak knjigo miru in si diplomiran v miru. Do nadaljnega. Sem šla čisto drugam po svoje, ampak to je moja navada. Alenka, prosti, jaz sem se zamislila na tem, kar si rekla, da vsak zase je sterilen in da šele v skupnosti rojevamo. Ja. So določene stvari, kjer človek absolutno potrebuje tudi svoj lastni mir, ja, in samoto. Se ne izključuje. In potem tako, ja, prestopati iz te svoje samosti, ja, k drugemu. Veš kaj, to je tako, kot bi ti rekla, ne? Drevo in čebela. Ja. Torej, ti za to, da v svoji samoti ustvarjaš, je potrebna oplojenost. Ja. In torej, ti se vračaš med ljudi, zato da ti dajo tisto, kar ti vzameš vase, greš domov in se rodi. In če ti pogledal, boš videl, da vsaki stvari, ki jo napišeš, je nekdo prisoten. Ali narava, nekaj zunaj tebe, privabi življenje iz tebe. V tem smislu, ne? In torej zdaj, kdor bi hotel samo na tem, kar sam doživlja s seboj, graditi, ne bi napisal več nič, zato ker mi sami, kaj doživljamo? Sebe v odnosih. Torej se doživljam s tem človekom, z onim, z nekom, ki je umrl, z nekom, ki ga sanja, kakorkoli že, ampak spetno so ti ljudje prisotni v meni, ali pa moje doživetje. Ko grem po cesti in sem sama, dostikrat v meni odmeva, kar sem doživela, ne vem, kje, s kom. Jaz sem taka zato, ker so me naredili v veliki meri drugi s svojimi vplivi, ne? Torej mi smo ena oklojena bitja in iz tega potem postaneno bogatstvo. In torej, ja, je potrebno, da si sama včasih, ne? Da smo sami, zato da se to lahko prerasporedi in rodi in takrat nekaj, ampak ti rojevaš iz tega. Ne vem, če ti je to blizu. Ja, to mi je blizu. En primer bom povedala. Sem bila na eni predstavitvi dramatikov mladih in potem bila okrogla miza. In so govorili različne, v glavnem so bila dekleta, ne? In ene so delale same, strašno pametne in blazno, ne vem koliko fakultet in tako naprej, ampak nekako niso, kako bi rekla, verjetno bolj hermetično svoje dela pišejo, dramska dela. Potem je pa ena, ki res odlično piše, ampak pravi meni, jaz bi bila zelo lena, ampak živi z režiserjem, recimo, in je to eno medsebojno oplajanje, ne? Je ta energija kar naprej pretočna, tudi v skupini, in je tako na lahkoten način pride do zelo tazga čudovitega rezultata. In se je prav pokazalo, kako prvič, koliko ljubezen lahko da in neprestano tudi, ko ti nekaj narediš, da že nekomu to nekaj pomeni, tudi če je za nič, pa reče, da je za nič, ali kakorkoli. Ampak da je ta, da neprestano ta energija koži. Ali, ne? Se pravi, ali ne. Jaz, ali drugi, ampak ne. Skupaj. Skupaj, ne? Ja. Jaz včasih sam, potem se vrnem med vas, ja, ne? In tako drug drugemu dajemo te impulze in s tem smo bogatejši in bogatimo druge. To je zelo težko za... Veste, mi
Zdaj se pet se vračam, ne vem, zakaj se tako vračam, ki zobražen sem, pa to je bosti moj v bistvu, kako smo mi zrasli? Mi smo se učili, če gledam svoje pot, ne, od do fakultete, sede, molče in sami. Mm-hmm. Ja, ne? Ja. To je naša pot, to je naša temeljna izkušnja, kako prideš do znanja. In tisto znanje, ki ga pridobiš, občutiš, da je tvoje, seveda. In še kako, ker si se potil sam, sede in molče, ne? In tam. In potem je nekdo prišel in je pogledal, če ti to znaš. Ne? To je bila naša izkušnja na fakulteti. Ne vem, kakšna je bila vaša. Enaka. In torej, kako hočeš ti po enem celem desetletnem uvajanju in treningu, da to je pridobivanje znanja, iti potem v neko pridobivanje znanja, ki pa je skupinsko. Kako boš verjel skupinsko inteligenco? Kako boš razumel, da če nas je 10, bomo bolj inteligentni, kot če jaz tičim v svojem kotu? Ne? In da lahko meni kdorkoli lahko pove, kdorkoli, pa če ima izobrazbo in če nima, vsak mi nekaj pomaga, da odkrivam svet. Ker ima eno izkušnjo, ki jaz nimam. In torej ta odprtost za izkušnje drugega je ključna. Hvala za vprašanje, Saša. Zdaj pa mislim, ker je 20, torej. Manjka 5, zato da spoštujemo tukaj ljudi, ki so že celo dan v službi radi šli domov. Pomanjka 5 do 8, moramo iti, je točno. Se še nisi. Ne, govorimo o tem, da načrtujemo, kaj bomo delali. Torej, zdaj imamo še 15 minut, ki jih lahko porabimo, kot želimo. Tako da vem. Janko, boš kaj povedal? Ja. Bom kupil tvojo knjigo, da ti enkanče tvoji san izpolnil. Da se robila, hvala. Dobro. Ja, vidiš, mnogo tih stvari je, se sliše, ne, se dogaja psihoterapija. Mislim ti, da ko človek začuti, da ga spoštuješ in da ga slišeš in sprejimaš takšnega, kot je, potem se lahko sprosti in, ja, in odpre in tudi spregovori. Ja, to je izkušnja, ne? To je dokazano stokrat že, da je tako. Ja, to je stokrat dokazana izkušnja, ne? Dokler pa se ne počuti, to se ne počuti jaz nekaj varnega, se bom pač moral delati, da sem boljši kot sem, ne? Ja, tukaj bi se lahko vprašali, ne? Ne vem, kaj ti misliš o tem, zakaj psihoterapija oziroma psihoterapevtsko znanje o človeku v bistvu ni prekvasilo kulture. Danes to ni del, mislim, ljudje ne sprejemajo, da je to del kulture. Se zdi, da izobraževanje je eno, ne, in to spada po medicino. To sem enkrat z nekom govoril, sem rekla, zakaj vašem društvu ni nikoli predavano duševno zdravje? In rekel, ja, ker to spada v medicino. Mi se ukvarjamo z literaturo, s potopisi, s predavanje o potovanjih, ne, kuhanje, tisto je tudi zdravje, ampak recimo, ne. Ti to opažaš, da ni prostora v splošnem pogledu na to, kaj kultura je in kaj izobrazba je v poznavanje človeka? Ja, ne. Po ene strani se mi zdi, da še nikoli ni tako dobrih dni po človeku pisajalo, ne, bodi si v prevodih slovenskih, ne, po danes. Ampak to je prvi korak, ne, da nekaj, da nekaj preberemo in da nekaj sprejmemo za svoje, da se to pa res je ta. Ampak če mi to, če to ne postane meso, ne, dej tebe, potem ne koristimo vse, ne. Ja, kje je ta korak iz tega, da ljudje berejo knjigo, do tega, da jih zanima, da bi to tudi kaj naredili s tem? To je veliko vprašanje, ne? Ja, ja.
Ja, meni je zdaj gre malo tako, razmišljam o svojih izkušnjah, ne? Ravno danes pogosto dobim tako vabilo. Želeli bi si predavanje o tem, kako izboljšati odnos s svojim otrokom dve šolski uri. Kaj narediš? Ne? Ali pa kako sodelovati v delu za mir, ne? Ena šolska ura po možnosti, ne? Kratko, ker vmes imajo eno delo, potem imajo drugo in takrat vmes je treba odkljukati, da smo naredili nekaj za kulturo miru. Ampak tukaj smo, ne? To je realno, zdaj ne bomo rekli. Kaj praviš k temu? Ja, oprosti, da ne bojem s tem vprašanjem. Bi lahko vprašala na splošno, ne? Kaj, kako gledate na to? Bolje išta nego ništa. Ja, tudi res. Bodimo skromni, ne? Boljše slišati eno uro, kot ne slišati nič. Ne pride vam skupno je želja, kot bi šlo vse na hitro, vidiš? Ja, morda bi se dalo tu dodati z moje strani kot arhitekt, da dejansko prostor je zelo siromašen, ko se tega tiče tem, da nam da priložnost, recimo, danes, da se srečamo v prostoru in v času. Te vzrok in posledica se nam je zelo razmaknil, tudi s to dinamiko gibanja v prostoru. Tisti skupni cilji so se nam tudi razmaknili. Recimo, že tlorisi hiš so taki, da postali zelo optimizirani. Ja, da ni več prostora, da bi rasli kot skupnost, ja, da bi postali skupnost. Ja. Zanimivo to je. Ja. Potem tudi te na sredo parcel, postavljene parcele, kjer, mislim, hiše, ne, ki so prevladujoč trend danes. Ne. Mislim, jaz gledam vsaj pol stoletja, se že nobena hiša več ni dotakana ena druge. Ne, recimo. Ja. Stare kraške hiše so imeli puščene tiste kamne zone, zato da je lahko neka druga hiša se oprijela in recimo eno skupnost, da so sporasla. Ta prostor ne ponuje pojasna niti intime, niti javnih prostorov, kjer bi lahko neka spontanost se dogajala. In kjer bi ljudje lahko začeli neko delovanje, ki bi imelo neke skupne rezultate, ki bi jih oni lahko spremljali skozi čas. To je zopet nekaj, kar pravzaprav lahko zraste, ali pa kar lahko omogoči ene taka. Zelo dragoceno to, kar praviš, ne? Zato, kar v bistvu kaže na to, da na vsak nivojih naj bi razvijali ta prostor, da se sploh lahko srečamo in doživljamo kot skupnost, ne? Če ti ne daš ne časa, ne prostora, se ne zgodi. Res je. No, če dovolite, se je arhitektura, ne moderna, hiše brez streh, seveda, čeprav se le pri nas dvokapnice skoraj obvezna nekoč, zaradi padavin, ne? Kockaste, mehna okna, ker ljudje zdaj, ko domov pridejo, sosede preračunajo, njemu ni. Nima žele gledati vrt, ne? Veste? In vse se spremenja, vse se trga, vse te vezi se trgajo. Ne? In to je na reku vodu na mlin transhumanistva. Je že izraz tega. Ja. Ampak ne vse. Pa tudi vaši arhitekti so. Rezino Ira. In vedno so vemo, tudi drugačni. Ja, ja. In to je naše upanje, a ne te otrokiste sobe. Pelite se zapet s postacem, čez most otacem se pelite naprej, ne, proti Šmartnemu, pogledajte levo. Od hiše do hiše 3 metre. Ne? Še manj? Še manj. Mislim, par, še manj, ja. Padal, kaj sem uskočila. Gospod, tukaj je zelo mera še nekaj dodati. Ne, tukaj je manj se zelo mera, recimo, ko je obrnila na mene. Tisti moji uspehi, ne, mislim, majhni uspehi, ali seveda tudi spoh ne moji, ne, ampak dejansko tudi ljudi, ki so bili takrat vključeni v ta proces, so pomagali, da smo mi lahko kreirali neke prostore, se pa približali s tistim prostorom, z željo, recimo, da bi se lahko v teh prostorih na ta način srečevali, kot ste vi tu lepo število, veliko število primerov dali, ne, da se lahko razvije ta prostor. In da ljudje čutijo, da lahko sooblikujejo dobre pogoje svojega življenja v takšnem duhu, da potem to lahko nadaljuje, da lahko zavijo svoje čisto. Ja, prospekt konkretnost. Ja, in prav oblikovanje prostora življenjskega bi bila lahko ena čudovita priložnost, da bi se ljudje lahko srečali med sabo, da se eno skupno potrebo in potem v tem procesu dejansko
začuti sploh, kaj drugo lahko dajo. In rezultat prekrem bi bil življenjski prostor. Prostor, ki živi, ne? Tako. Za življenje. Da se odvija življenje leta. Lepa ideja. Dobar. Rok, Albert, mislim, da zdaj je, si na vrsti ti, ki ne bi zaključil. Ja. Bom popravil moj slabi vtis od prej. Nisem vas hotel zastrašiti. Vsaj tudi po spletu lahko knjigo naročite. Alenka, še enkrat hvala ti. Res je bilo čudovito te poslušati avtorja, ki je sam napisal nekaj, a ne? Da recenzijo sam napiše, da se ti ni treba truditi in ti to lahko povzete knjige, res še enkrat potem poslušaš, ko boš knjigo prebral. Ne vem, če ste opazili, ko berete Alenkine stvari, ona ima ta dar terapevtskega, srčnega, čutečega jezika. In ko ti knjigo bereš, dve, tri besede, to deluje na tebe, a ne? V danesem pogovoru smo živo doživeli, je tudi bilo veliko stvari, smo začutili v naših plasteh, ampak ko si pa privoščiš knjigo brati, to te pa narid vrže, kak stave, kak odstave. In to si moraš privoščiti, predelar. Pa ne, jaz sem je povzete knjige napravil, neko tretenzije, ampak iz vsakega poglavja sem pač en stave vzel, ki je bil fantastičen, ne, tako da smo reklamo delali, ampak to ni bilo to, kar si nam ti danes predstavila. Teda hvala ti še enkrat. Imenu Josipe si tudi tukaj, ne. Josipa je tudi rekel, Albert, jaz bom z veseljem prišla, če bo moj seminar v Italiji odpadil, sem rekel, Josipa, upam, da boš imela seminar, da ti ne odpade, da boš lahko tam delala. Tako da bi ona tudi prišla, bo pa gre drugič, a ne, tako da v te dvojici in... Ja, smo lahko samo hvaležni tebi, da si si čas vzela in povedajte, eno poglavje je, notri sva se pogovarjala. Mom povedati, ker je najna skrivnost to. No, pa ne bo več skrivnost. So dobro poromali, ko ga skrivnost. Tako? Ustvarjalno delo. Če ti nekaj delaš, je to nekaj vredno in moš dobiti neko nagrado v plačilo. Sem rekel, Alenka, kaj bomo to naredili? Prav ti, ki delaš, da se to... Milijone ti ne bomo mogli plačati, ko boš prišla in je rekla, Albert, za gibanje svetovni etos bom prišla in vam bom to podarila, a ne? Zato smo ti hvaležni, da si prišla danes, si si en dan v čas vzela, 20 let plus en dan, ki si za to delala in zato smo ti hvaležni. Najlepša ti hvala in hvala ti naš rabi. Stanislav Čičarov je tukaj, on ima spodaj razstavo o Metuli, čudovite fotografije. 16. maja, mislim, da je ponedeljek, je tukaj njegovo predavanje s čudovitimi slikami o Metuli. Tu pa gre tudi za področje svetovni etos je 2018 dodal peto poglavje naša odgovornost skrb za naravo. In Stanislav s Metuli to na tak lep način pokaže, teda pridite spet, pa bomo spet o tem razmišljali, kako smo odgovorni za naš zrak, za vodo, za travo, da ne bo suha in gorela, ampak da bo rasle rožice, pa lepi travniki, pa čebele in med pa to. Potem 22. je pa mislim, da ponedeljek, ali sreda, ima pa Peter Kovačič Pašin predstavi svojo knjigo Etos prihodnosti. Teda to sta zdaj še dva naša koraka. 22. junija. Hvala lepa. In stvari so na spletu svetovnega etosa in posnetek bo tudi na spletu knjižnice, da bote se lahko še enkrat poslušali in delili. Koliko časa pa bo na spletu posnetek? Jo, ko objavimo, bo ostalo tam, dokler nam računalnikov ne vzamejo. Tako da, hvala vsem, ki ste prišli in ki širimo dobre občutke, misli, dejanja pa besede. Hvala, lep večer in se vidimo. Tisti, ki imate knjigo, prijte, pa dobite tudi podpise.